Cenjene dame, dragi gospodje, ljubitelice in ljubitelji prve lige Telemach, prisrčen pozdrav v družbi Sportkluba, prisrčen pozdrav iz Kidričevega, kjer nas čaka obračun Aluminija in Celja. Vodilna ekipa prve slovenske nogometne lige, najbolj vroče moštvo v dosedanjem poteku sezone v Sloveniji prihaja torej v Šumo, kjer bo Aluminij lovil svojo prvo domačo točko v tej sezoni. Skušal bo seveda nadgraditi to, kar je že sestavil v tej sezoni, ampak naloga bo zelo zahtevna. Sicer ob kar zajetni podpori privržencev, jasno bodo imeli tudi gostje glasno podporo. Danes pričakujemo zelo dinamično tekmo, vse razmere bodo to tudi omogočale, ampak preden se posvetimo obračunu Aluminija in Celja, se spomnimo, kaj smo v tem petem krogu slovenskega prvenstva že videli. V ponovljenih posnetkih, ko vse skupaj deluje kot izjemno uigran orkester, podaja medtem proti Kodermanu, tudi on bo danes sila motiviran. Koderman je padel, priložnost za Suleja in žoga mimo gola, tule se je akcija nadaljevala. Aleksandar Matkovič je takoj pokazal, da prekrška za 11 metrov, ko ni bilo. Kroga je poskrbel za zmago Aluminija proti Bravo. Aluminij pa zdaj prihaja do vodstva. 8. minuta in zadev je Amir Feratovič. Ja, tole je začetek kot izsan za Šumare, ki so tekmo pogumno odprli. Če smo razmišljali, da so morda celo preveč pogumni, pa so bili za svoj pristop nagrajeni. Amir Feratovič, nekdanji član, kar se tiče slovenskih klubov Olimpije, Brava in sežanskega Tabora, pa prihaja do svojega prvoligaškega prvenca. Takole je bil na pravem mestu, ob njem je bil Vodeb, ki ni dobil skoka in Celjani so se znašli v zaostanku. Za samo tekmo najverjetneje odlično, da smo hitro dočakali zadetek v vseh tekmovanjih. Zares fantastična statistika. Izbija Koderman, tule je zdaj priložnost za strelo. Daleč, nevarno je. Žan Karničnik je skušal, pa ne bom rekel presenetiti, ampak bolje rečeno tu enostavno premagati. Josifov, ni prostora za strel. Kvesič svojo vizijo in pa predvsem kreativnostjo lahko tudi z takšnih položajev nevarno podaje. Všenak je odlično podal pred gol, ampak tokrat ni bilo natančnega zaključka vročega Franka Kovačeviča. Matjažu Rozmanu, ki je tu izkoristil svoje dolge roke in tako je ogenj spet poslal Suleja. Ogromno preglavic imata Sulejem osrednja branilca pri Celju, Bejger in Vodeb, predvsem Bejger, ampak tokrat se je vse skupaj z zornega kota Celja razpletlo dobro. Tu je že Karničnik, Karničnik spet na levo, Šturm, pred njim je Šaubah, Šturm, Rozman brani. Ja, niso si zagotovo ne želeli gostje, da bi danes Matjaž Rozman imel svoje večerje, pa vsekakor nekdanji član Celja, danes še kako motiviran. Kako je zdaj odreagiral Sule, Kosi, ni bilo tistega pravega koraka v globino in zato brez priložnosti za Aluminij, čeprav je ta akcija obetala. Jagič pa do strela, odbija Leban, Sule gre na odbitek, žoga torej še v igri. Samo potrjuje, zakaj ga tako ceni tudi slovenski selektor Matjaž Kek. Feratovič na koncu odlično je odmerjena žoga, vrata so prazna, Sule, gol! 32. minuta, Wisdom Sule. 2-0 s pomočjo obeh vratnic je tule Wisdom Sule zadev. Zdelo se je takoj, da je slabo ocenil situacijo Jean-Luc Leban, ki je šel proti žogi, ampak zamudil je s tistim prvim korakom, morda celo ni bil dovolj izven gola, da bi sploh napadel žogo. Wisdom Sule pa nadaljuje zdaj zbiranjem zadetkov, potem ko je dočakal prvenec v prejšnjem krogu in zadev za zmago. Tokrat za 2-0. Tule je bil Leban daleč od uspeha, takole pa
najprej od leve vratnice, žoga v desno in potem čez golovo črto. Leban je sicer skušal rešiti, kar bi se rešiti dalo. Feratović pa je zadetku dodal še asistenco. Zadnji napad za Celje, Karničnik. Šturm zdaj spet na levi in preslab zaključek. Celjani in Matej Poplatnik bo zamenjal Franka Kovačeviča. Hitro na začetku. Napaka Rozmana, ki jo potem veteran tudi sam popravlja. Ja, na to so čakali Celjani. Rozmanu ponagajala tudi podlaga ob podaji proti Šaubahu. Najverjetneje si zdaj tudi veteran sam misli, če je že morala priti napaka, dobro, da je prišla v takšnem trenutku, ko sem jo lahko sam popravil. Simonič, Feta je v kazenskem prostoru, Feta se zaustavlja, tu seveda ni bilo možnosti za strel. Sule potem z prve v šumo, lahko rečemo čez gol 2:0. Ja, v tem drugem delu bodo morali pri Aluminiju takšne situacije izkoristiti, če želijo danes priti do zares izjemnega presenečenja, do zares velikega rezultata, kajti tule je zdaj že priložnost za znižanje zaostanka. Šturm se predolgo namešča, no potem pa je žoga v mreži. Tu je tisto, kar je želel od svojega debija zagotovo Poplatnik. Bil je na pravem mestu, niso uspeli domačini izbiti. Matej Poplatnik do svojega prvega gola v tej sezoni. Odigral je sicer Poplatnik 3 tekme v dresu Brava. Zdaj pa se je spet, tako kot že večkrat v svoji karieri, oziroma bolje rečeno kar mnogokrat, znašel na pravem mestu. Tako je dišalo, da tu Aluminij visi. Šturm se je nameščal, žoga se je po bloku odbila do Poplatnika. To napadalci enostavno imajo. Tu igre z roko ni bilo. Tudi sicer Kvesič in super reakcija v živem zidu. Strel je deloval zelo nevaren. Tiškinas in Šturm. Šturm, nevarna podaja. Kvesič ima priložnost in strel mimo gola. So zmanjšali zaostanek, je bilo jasno, da bo pritisk neusmiljen. In tudi zato morajo pri Aluminiju odreagirati z dvojno zamenjavo, ki je pripravljena. Dolg celjski napad, ki se je zaključil z nenatančnim strelom. Podoben protinapad Celja ob takšni situaciji prekinil sodnik. Celjani pa so zdaj v napadu. Priložnost za izenačenje, gol! 68. minuta, Nikita Josifov. Dve proti dve, vse se začenja znova. Tako je bilo jasno, da bo nevarno po tej podaji Kvesiča. Krasna diagonala, žoga, ki ima oči. In potem še zaključek Josifova, neubranljivo. 2 proti 2, pri Aluminiju pa bodo sanjali tisto situacijo le nekaj sekund pred tem, ko je bil na tleh Karničnik, ko je Feta razmišljal o tem, kako bi bil nevaren do popolnega preobrata. Takšen je bil izid v uvodnem krogu sezone 23-24, ko je Albert Riera debitiral na klopi Celja. Takrat je Aluminij dvakrat vodil po golih Jovanoviča in Katuše. Matko in Bobičanec sta zadela za točko. Šturm pa je zdaj v napadu. Poplatnik in preobrat! Sanjski debi za Mateja Poplatnika v dresu Celja, ampak dvignjena zastavica. V teh situacijah v kazenskem prostoru za še nekaj dodatne samozavesti, jasno pa je, da ta gol ne bo obveljal. Ostaja torej 2 proti 2. Pošlje Albert Riera.
ki je dvojno menjavo opravil že med odmorom. Celjani pa zdaj v napadu za preobrat in tule gol za preobrat, ki ga dosega Ivica Vidovič. Kako naivno so izpadli Šumarji v tej akciji, 88. minuta in Celjani so prišli do preobrata. Prvi gol za 23-letnega Hrvata v prvi slovenski nogometni ligi. Tudi prvenec v dresu Celja, zanj Šturm je vpisal asistenco. Vidovič, ki je že opozoril nase z dobrimi potezami v tej sezoni, pa je takole pobral smetano s torte in natančno zaključil. Zdaj je stop na četrtkovi tekmi, ko bodo Celjani igrali z naslednjim tekmecem. Zdaj priložnost za izenačenje, pa je domači niso izkoristili. To je bilo tisto, kar so iskali in na kar so upali. Gola ni bilo in zdaj Celjani odgovarjajo s protinapadom. Žoga mimo vrat, mi bomo imeli priložnost, da vidimo, da se boril, da bi si lahko tudi zaslužil karkoli z več zbranosti v ključnih trenutkih v drugem delu v obrambi, ampak potrjuje pa statistika tudi dejstvo, da so Celjani v drugem delu pritisnili za... Amir Feratović, tekma, ko lahko rečemo tako blizu, a tako daleč z vašega zornega kota, vi ste prišli do zadetka, ampak verjamem, da bi veliko raje ta zadetek izbrisali, pa dali clean sheet na stran Aluminija, pa da bi kakšna točka ostala v šumi, ampak vseeno, kako ste videli tekmo, kako ocenjujete današnji obračun? Tako, mislim, da ta moj zadetek sploh ni pomemben, to je ekipni šport. Bolj bi si želel seveda 3 točk, ampak na nas je, da dvignemo glave in se že pripravimo na naslednjo tekmo. Če gledava situacije, ko ste vodili z 2:0, ste imeli priložnost, da bi šli na 3:0, potem še nekaj takšnih vročih situacij, tudi tam pri 2:1 ste imeli eno situacijo za 3:1. Kaj menite, da je morda zmanjkalo danes tudi nekaj izkušenj pri nekaterih igralcih? Mislim, seveda veliko igralcev je še iz druge lige v naši ekipi. S prvim polčasom smo več kot zadovoljni, ampak drugi polčas je tekma zase. Vedeli smo, da moramo spet iti v pritisk, igrati žogo, ampak na koncu je zmanjkala koncentracija in pa fizična pripravljenost. Vse ostalo pa nimam kaj za komentirati, je bilo super. Najlepša hvala in srečno. Matej Poplatnik, skoraj, da bi lahko rekli, bi bil zares sanjski debi, če bi še tisti drugi gol obveljal, ampak zagotovo ste zadovoljni s tem, kar ste danes prikazali, pa da ste pomagali svoji ekipi do popolnega preobrata. To je bilo najverjetneje ključno, potem ko ekipa prvega polčasa ni oddelala na želenih obratih, najverjetneje po mnenju trenerja. Ja, najbolj pomembno je, da smo uspeli obrniti in osvojili te točke. Vsi smo ekipa, mogoče prvi polčas malo slabši, pa zato drugi polčas toliko boljši. Vesel sem, da sem pomagal v ekipi, da smo obrnili ta rezultat in gremo dalje. Morda vprašanje izven okvirjev, vemo, kakšen je vaš slog v napadu. V tej sezoni bo žog za vas neprimerno več kot najverjetneje še v zadnjih 2 sezonah, tako da se koliko bolj se veselite preostanka te sezone, zdaj ko boste igrali za Celje, ki ves čas nekako skuša diktirati tempo igre? Pa sigurno sem zelo vesel in ponosen, da sem del te ekipe, ki se bori za prvaka, najboljša ekipa v Sloveniji. In jaz sem tukaj, da pomagam z goli in hvala Bogu, da se je v prvi tekmi tako dobro iztekal. Ja, kot sem rekel, ta tekma je za nami, gremo v naslednjo. Najlepša hvala. Hvala. Jure Arsič, tako blizu, a tako daleč sanjski prvi polčas, ko je načrt deloval odlično. Potem ste najverjetneje pričakovali ta silovit pritisk Celja v drugem delu, ampak tudi v drugem delu, še povsem ob koncu ste imeli na koncu tudi priložnost, da bi prišli do točke. Najverjetneje ste zelo razočarani. Ja, drži, zelo sem razočaran, hkrati pa po drugi strani se mi prelivajo tudi pozitivna čustva, glede na to, da sem ponosen na fante, na nas, strokovni štab, ki smo pripravili res odličen načrt. V prvem polčasu ga izvajali skoraj da do potankosti, dejansko bili res ekipa z več energije, zmanjšali Celje na minimum, taktično delovali fenomenalno, tudi zadeli 2-krat, menim, da smo imeli še kar nekaj situacij, kjer bi lahko tekma šla na 3 ali celo 4:0.
v drugem polčasu razumljiv fizični padec in pa dvig nivoja Celjanov. Menim, da smo vseeno prepoceni, mogoče rezultatsko bili neuspešni, z generalno sliko tekme sem zadovoljen, drugega pa ne bi komentiral. Ja, da ali ste drugega ne bi komentiral, sam bi se vseeno dotaknil. Imeli ste situacije, ko ste bili v priložnosti, pa dobro, zdaj prekrške lahko dava na stran, ampak kaj je morda zmanjkalo tam, ko je Sule imel za 3-0 priložnost? To so te neke izkušnje, ki jih vaša ekipa še nabira, da bi dejansko dali nasprotnika v knockdown, ker ste potem tudi pri 2-1 imeli priložnost za 3-1, pa so manjkale vedno tiste neke ali zadnja podaja ali pa natančen strel. Jaz se pravim, ta nivo je za nas nekaj novega, zelo dobro se približujemo vsemu temu, kar želimo, in to je nek davek. Tako kot ste rekli, mladost definitivno, morda tudi fizika v nekih segmentih, ampak se pravim, očitno še nismo v tej fazi, da bi delovali tako zrelo, da bi tako tekmo proti takšnemu nasprotniku zaprli že v prvem polčasu, ampak prihodnost dela za nas. Najlepša hvala. Hvala. Albert Riera, you got the result. I'm sure that you're not happy with the first half, but you must be happy with the second half and with the way that your boys came back. Well, something important in football, and it's something that I repeat to them very often, when you are 99%, because it was not about attitude, they wanted, but as we said, sometimes it's physically, we are not fresh as other team, and also especially mentally, we were half second later than the opponent, always half second in every action. When you are 99%, it's not enough. You become average team, you become average player. 100%, they're fantastic. These players, they're fantastic, and we can compete against everyone. 99% is not enough. Is not enough, and this is what we did. I said, boys, you want to change. You need to play 100%. So I don't gonna give you a rest today because you didn't deserve the first half because you play 99 and I need you at 100%. It was a test also, and that we cannot. The accelerator has to be always full all the time. So it was a test also to say, hey, careful, because at 99% everyone can beat you, but 100% you could see the second half that we are the team that provoke a lot on the opponents, and of course we are not perfect and we have our mistakes. The trap during the summer with lots of matches is also injuries. How is Franco? He's very important. He's the best striker in the world, we can say, from July till now. So how is he? Yeah, no, okay, the first, we need to wait, but the first exploration is that it's not a big injury, just a cramp. So we'll wait a little bit. That's why we needed another, even if, as you said, for us he's the best striker in the world, we needed another one, and I think he made a fantastic job, Poplatnik, in the second half. We can see the player that he is with his moments, only with his moment, not because he scored the goal. I can see that the moments are real strike, and this is what I love from this player. And nothing, the help from everyone, because the striker, they need also good balls. And the second half, as I said, we can miss. It could be a draw. It could be the last, also the last action that we made the mistake there, because in the last 3 minutes you are already winning. You don't have to play, let's say, football. You need it's a time that you need to kill just the game, no. But it could be another score. But it's not about the score. This is the attitude, and the 100% that I am demanding to my player has to be always. But again, the Lemon game in 1 month or 1 month and a half, 5 weeks. It's not easy. Also, it's not easy. We had 1 day only to prepare this game, and now Thursday is coming very fast. So we need to recover fast, physically and mentally, especially, and ready again. And it is not happen again. Then the next game that we will play in the league has to be 100% from the start.